Leta 1958 se je v Črni na Koroškem rodil Milan Pečovnik Pidži. Njegovo življenje je bilo razpeto med smučanjem in glasbo. Naslednjega je popolnoma ovila v svojo mrežo. Samorastnik, ki se je brezmejno zaljubil v country, niti v sanjah ni pričakoval, da se bodo njegove pesmi tako globoko zlile v srce ljudi in da bo prav on obudil lik legendarnega slovenskega kralja. Smučati sem začel pri 4 letih. Smučati me je naučil stric Pepi, ki je bil tudi član reprezentance jugoslovanske. Ker sem bil dober smučar, sem potem nadaljeval smučarsko kariero pri smučarskem klubu Črna. Od tam pa me je pot pripeljala v Maribor pod okrilje najboljšega trenerja za mene v Sloveniji, Filipa Gartnerja. In tu sem z njegovo pomočjo prišel tudi v mladinsko državno reprezentanco Jugoslavije. Moj največji uspeh je bil v smuku leta 1979. Sem bil tretji na državnem prvenstvu in takrat se je potem zbirala tudi ekipa za olimpijado za Sarajevo. Vendar sem imel tisto leto smolo na državnem prvenstvu, sem padel 100 metrov pred ciljem in nisem imel rezultata in tako se je potem tudi končala moja smučarska karijera. Jaz sem bil trener pri smučarskem klubu Branik od leta 1964 pa do leta 1978, to se pravi 14 let in nekje sredi 70-ih let. Se spomnim, je prišel en Korošec v Branik, pa je rekel, če bi lahko to treniral in je bil to Milan. Ne? Prav nobenega problema ni bilo z njim, celo nasprotno. On je bil v ekipi tudi neke vrste motor, kar se tiče pridnosti, delovnosti, discipline in vsega. Ne? Pidži pa smuči ni obesil na klin. Prav nasprotno, medalje je osvajal tako na znamenitem domačem veleslalomu zvezd, kot na svetovnih prvenstvih smučarjev glasbenikov. Pidži je moj prijatelj že več kot 20 let in to tisti ta pravi prijatelj z veliko začetnico. Je pa res, da kot športnika nikoli nisva popuščala. V tistih mlajših letih sem mu še lahko pariral in sem ga kdaj tudi premagal. Sedaj v malo kasnejših letih pa je Pidži absolutno najboljši smučar med glasbeniki v Sloveniji in to seveda tudi sam ve. Ko zapade do snega in se s konjem več ne da, odidem smučat na goro. Rad grem tja, kjer žičnic ni in ni ljudi in moraš peš, da smučal bi. Zvrha pa, ko se spustim, izgleda kot bi jezdil rodeo. Moj beli uranec so smuči, ki me peljejo zgore, kavboj sem, ki jezdi snežni rodeo. Že od malega sem rad prepeval, pel sem tudi v pevskem zboru. Nekje s kitaro sem se prvič srečal pri 18 letih, ko se je zaključevala moja smučarska karijera. Najglasnejši kavboj sem, ko prepevamo, če kitaro zaigram, noc beži v dan. Uranca črnega imam, da odjezdim z njim, k ljubici na konc vasi, ko se mirno spi. Kavboj Pidži, ej kavboj, radi kličejo me vsi. Klobuk imam, kitaro igram in rad prepevam. Njegova glasba nikoli ni bila pač najbolj komercialna, ampak je pa srčna glasba in tudi on se tega vedno loteva srcem. Pidži, njegov stil muzike je v Sloveniji nekaj tako posebnega. Jaz ga imenujem Pidži country. Zato, ker to ni navaden country, to je dobesedno njegov slog, totalno prepoznavn. Tak lepo je pletel slovensko narodnost, pogotovo posebej koroško pesem.
navade tak krasno, srčno vpleta v svojo glasbo, da je to res nekaj posebnega in za mene ima veliko vrednost. Nije ceste, ki te pelje, lepše kot je ta, ki te vodi na Koroško, odkoder si doma. To nebo, ki je krog tebe, se povsod dotika trav. Si je luna na dolino, riše sence prek planjav. Ko zaviješ na Koroško, glasba vse povsod. Po hribih so kmetije, ljudje odprtih rok. V 90-ih letih so potekali v Ljubljani v Mostecu country festivali. Tam sem nastopal sam ali pa tudi kdaj s kakšno skupino. In takrat sem tam spoznal violinista, člana skupine Plava traja Zaborava iz Zagreba z imenom Rista Ibrič. Enkrat, kdaj mi poslal tiste komade, kaj bomo delali, i kdaj sem poslišal tisti komad Najno slovo. Sem videl, da to ni zajbancija, nego da je super komad, da je super narejeno, da je odličen tekst, melodija. Odmah sem ga poklical i povedal, ej, pa je resno, ovo je komad, kaj ne morem verjeti, da si to ti delal. Kadar slišala boš vlak, žvišk daljavi, daleč stran. Daleč stran. Ne pomisli, da morda vračam k tebi se nazaj, se nazaj. To je draga Najino slovo. V teh letih sem priredil veliko svojih samostojnih koncertov. Kot največji uspeh pa si štejem tega zadnjega, ki sem ga imel ob svoji obletnici, 20. obletnici samostojne karijere in 30. obletnici, odkar se ukvarjam z country glasbo. Pa še malo zaploskamo, opa. Srce, sladka Mary, saj veš, da ljubim te. Videl sem, Mary Lou, daj zljubljam te, a želim si, Mary, ne zapusti me. Nekega lepega sobotnega popodneva, ko sem bil v krajinskem parku Topla, sem odšel po vodo. Takrat sem se ozrl v steno Pece in zagledal v največji steni, v Kordeževi steni, podobo kralja Matjaža. No, ker sem risar, lahko rečem, da sem peco najmanj iz topliške strani narisal nek 80 slik. In da se tega nisem predstavljal. Ko je on prišel domov, je pa rekel, ati, jaz sem odkril kralja Matjaža na pecu, sem rekel, da, to ti ne verjamem. Ne, narisil me se neko, jaz ti ne verjamem. In, no, on, ko je učel, zjutraj sem jaz ostal v avto, pa v Toplo. On mi je malo, ko me je prej narisil, ko sem grta prišel, sem ga tudi jaz takoj videl. Pred leti sem začel razmišljati o tem, da morda pa kralj Matjaž le ni tisti Matija Korvina, ko skozi govori o njem, pač pa, da je to res tisti naš kralj, naš kmečki kralj, v katerem je bilo govora pa tako bolj nerodno, oziroma ljudje niso hoteli direkt reči, da je to naš kmečki kralj Matjaž. In seveda vrhunc tega, da sem se lotil tega projekta, je bil predvsem v tem, da je moj prijatelj Pidži v Gori Peci odkril obris kralja Matjaža
In tisti obris kralja Matjaža je bil prav takšen, kot si ga mi vsi skupaj smo si ga od nekdaj že predstavljali. Podoba kralja Matjaža v steni me je tako navdihnila, da sem eno pesem posnel samo za njega, z naslovom Kralj Matjaž. Po devetkrat brada vije se, okrog kamnite mize kraljeve. Takrat se kralj prebudil bo in na slovenskem zopet bo lepo. Zlati časi spet bodo prišli, za kmeta siromaka vse ljudi. Kralj Matjaž, slovenski kralj si ti, naj legenda tvoja dolgo še živi. Iz legend o kralju Matjažu naše ljudstvo že dolgo črpa razmišljanja o dobroti in pravici. Legendarnega kralja Matjaža v današnjem času najbolje upodablja koroški umetnik Drago Milošević Glodi. Pozdravljeni, dragi moji, saj me menda še poznate. Jaz sem vas stari, dobri kralj Matjaž in spim že stoletja dolgo tam pod goro Peco. Gora Peca je mogočna gora, ki ima mogočno steno in da se je kralj Matjaž, ki spi v tej gori, izrisal v skale gore Pece, je pa neko tako nenavadno, ganljivo, naravno čudo, da nas more vse osupniti. Da je to podobo odkril domačin v tej steni, je dragocena posebnost, ki je prav, da bi jo Slovenci vsi poznali. Redki so trenutki, ko razumemo, da moramo stvari vzeti v svoje roke, usodo moramo določati sami, svojim prizadevanjem. In verjamem, da je zdaj tudi takšen čas, podobno kot je bil na zadnje leta 1991, ko smo v Sloveniji vsi spoznali, da je usoda odvisna od nas samih. No, tudi danes je tako. Kralj Matjaž ne sme spati. Kralj Matjaž kot tista vrednota, ki ji ostajamo zavezani, ker je to naša najpomembnejša, največja legenda in ki vsebuje pravičnost kot našo najtežjo, najpomembnejšo nalogo in državno oblast kot nekaj, kar moramo razumeti, uporabljati in spoštovati. Imeti ljudskega junaka, za katerega vsak Slovenec ve, da spi, da se bo nekega dne prebudil, naše otroke vse in pripovedujemo to zgodbo in da jih potem peljemo še pokazati steno, v kateri je njegova podoba izrisana, je to res dragocenost za narod, ki se jo moramo vsi zavedati. No, tudi tukaj pod Peco imamo še enega Matjaža, še enega priljubljenega kralja. On je pa kralj melodij, kralj pesmi, Milan Pečovnik Pidži. No, jaz, ko bom učel nazaj v Peco na spanje, bi rad zaželil Pidžijo še veliko dobrih in lepih stvaritev, dobrih in lepih pesmi, ki bodo grela naša srca. Vsa ta leta, ko sem spal, si v bistvu ustvarjal tudi ti to lepo, malo, čudovito deželico. In mirne duše lahko ležem. Pomagaj jo ustvarjati še naprej. Naj ti pesem nikoli ne zamre. In če jutri me ne bo in ostane sama na tem svetu, mi ljubezni dal dovolj, da brez mene zmogla bo, če jutra več ne bo. Če imaš res koga rad, le povej mu to takrat, morda jutra več ne bo.
Legenda govori, da ko se bo prebudil kralj Matjaž, bodo za nas prišli spet zlati časi.